Podružnica osnovne šole Toneta Okrogla v Šentlambertu je praznovala 140. obletnico. Proslavo in prireditev smo si ogledali tudi mi. Danes smo se zbrali v vasici Šentlampert nad Zagorjem ob Savi, kjer podružnična šola Šentlampert, ki je del matične šole Toneta Okrogarja, praznuje častitljivi jubilej 140-letnico. Majhna šola z velikim srcem in z ogromnim znanjem. Ja, kot župan občine Zagorje ob Savi in kot občan sem zadovoljen in srečen, da lahko prisostvujem, sem prisostval temu dogodku 140-letnico podružnične šole Šentlampert. Iz zgodovine je poznano, da ravno krajanke in krajani so strajali, da je ta šola in da je dočakala ta svečani dogodek. In tudi kot župan sem srečno zadovoljen, da v vseh teh mandatih je bilo nekaj poskusov o zaprtju podružničnih šol. Tega nismo dovolili na račun vrčevanja. Imamo 5 podružničnih šol. Lepo je biti v Zagorju mlad in lepo je biti v Zagorju star in še lepše je živeti v Zagorju.